tokrat v občinskem informatorju. Na Destrniku potrdili rebalans proračuna občine. Uspešno cepljenje v nakupovalnem središču v Mariboru. Kako so otroci iz Lovrenca na Pohorju spoznali slovensko olimpijsko baklo? Rok Možič in Rok Bračko po usvojitvi naslova evropskih prvakov v odbojki na Mivki. V Sveti Trojici na obisku klub županov Nove Slovenije in minister Jernej Vrtovec. Olimpijske sanje na Selniški osnovni šoli. Lepo pozdravljeni. Na zadnji 8. izredni seji občinskega sveta občine Destrnik so občinski svetniki potrdili spremembe in dopolnitve proračuna občine ter potrdili točko o podelitvi stavbne pravice za namen gradnje doma starejših. Na treh izrednih sejah so na Destrniku imeli razreševanje problematike stavb in prostorov. Na zadnji so sprejeli rebalans. Danes, hvala Bogu, je prišlo do tega, da je občina tudi proračun sposoben priti nazaj do vseh tistih prostorov, kot so bili planirani že leta 2011. Sedaj občina postaja lastnica preko 550 kvadratnih metrov, kjer bomo lahko imeli na enem mestu tako občinsko upravo, policijsko pisarno, upravno enoto in pošto. Veste, to bi se pravzaprav moralo že zaključiti leta 2013. Leta 2011, ko sem podpisal predpogodbo, je bil kvadratni meter, vse to, kar bi občina kupila, 1400 evrov. V mandatu prejšnjega župana so prostore prodali, zdaj so jih kupili nazaj. Danes smo tiste prostore, kaj smo jih, ko sem jaz bil župan pred dvema letoma, prodali, kupili nazaj za isti oziroma nekoliko ceneje, ali drugače povedano, imeli smo tudi denar v bistvu brez obresti, da smo lahko poravnavali dolgove. Sedaj bomo seveda tako te prostore, ki smo jih prodali, vzeli nazaj in kupili dodatnih 90 kvadratov. In to tiste prostore, ki so bili že v štartu leta 2011 namenjeni za pošto in tam bomo preselili pošto. Tisti prostore, ki so bili namenjeni za upokojence, 50 kvadratov, tja pa bomo preselili arhivo. Tako da bo občina iz proračuna dala manj kot 100 tisoč evrov za nakup teh prostorov, ali če povem po kvadratnem metru zopet, če je Vindiš kupoval prostore po 3200, jih mi kupujemo po 970 evrov. Občinski svetniki so zdaj soglasno potrdili rebalans zaradi nakupa, a imeli so pripombe zaradi pošte in nakupa klimatskih naprav. Okrog poštnih prostorov seveda Branko Horvat, ki je bil podžupan, noče priznati, da je sokriv, da nimamo upravne enote, ker so jim vzeli prostore, da je sokriv, da nimamo pošte, ki bi jo še vedno lahko imeli, če jim ne bi vzeli prostorov, oziroma če bi takrat Vladimir Vindiš kupo tudi prostore za pošto, bi pošta še danes tukaj delovala. Kar se pa tiče klime, je pa takole. V teh prostorih, ta velikih prostorih so ti, ki imajo hlajenje in gretje, v manjših pisarnah pa ni hlajenja posebej urejenega, tam je pa seveda bilo potrebno dati klime in te klime so lansko leto, mislim, delovale 14 dni, tako da so nove in jaz sem vesel, da je tudi to urejeno. V prejšnjem mandatu je bila raznolika tudi prodaja in nakup raznih zemljišč, zdaj to urejajo. Ja, veste, v prejšnjem mandatu so prodajali kapitalna zemljišča tudi okrog Term Janežovc, gradbena zemljišča, kupovali so pa seveda popolnoma neuporabna zemljišča, ala Otmarovo nasproti gasilskega doma in tako dalje, za velike denarje, Mi smo pa lani se uspeli z skladom kmetijskih zemljišč in tudi iz tega mesta se jim zahvaljujem, dogovoriti, da vse tiste parcelčice, ki roko na srce niti vedeli nismo, kje so vse naše, da jih je sklad odkupo za borih 85 tisoč evrov, to pomeni za po kvadratnem metru pa zelo visoko, okrog 2 evra po kvadratnem metru, tako da sem zelo zadovoljen, da nam je to uspelo nekako ščistiti bilanco.
So pa na občini uspeli pridobiti skoraj 400 tisoč evrov evropskih sredstev za kolesarske poti. Veste, na mesto, ko da bi danes pričakoval, da bo kdo prinesel steklenico, ne pa bi rekel, župan, čestitam celotni občinski upravi, gospodu Fraso, tebi in tako dalje, da ste uspeli pridobiti skoraj 400 tisoč evropskih sredstev, da imamo že razpis za izvedbo, ki je pričakovana cena okrog 400 tisoč evrov, potem pa govori o nekem dipu, ki je seveda bil narejen v skladu z projektno dokumentacijo, projektantske cene so takšne, kakšne so in seveda nikoli, nikdar in še takrat ne bomo mi dali 700, juršnici pa meni da milijon. To je pač nagajanje in vse skozi ponavljanje nekih neresnic, ki pa hvala Bogu pri naših občankah in občanih več ne zaležejo. Pri podelitvi stavbne pravice za izgradnjo doma starostnikov, ki je bila potrjena, se pa zaradi postopkov že malce mudi. Razpis je ponovno bil s strani ministrstva za delo, družino, socialo. Zaključi se z 1. oktobrom. Jaz seveda računam na to, da bomo dobili, da se bo kdo prijavil na razpis za podelitev stavbne pravice in da bo seveda izpolnjeval pogoje za prijavo na ministrstvo za delo, družino, za gradnjo doma. Moram povedati, da so v tem razpisu zaostreni pogoji, glede na lanskoletni razpis. Moram povedati, da ko smo se obrnili na Domu upokojencev Ptuj za tako imenovano kadrovsko pomoč, katero je občina Markovci z lahkoto dobila, je pa mi nismo dobili, ker smo imeli tam not v svetu tega zavoda Desterničanko, ki je predsednica tega sveta in enega od članov, ki je bil celo tukaj direktor. No, občinsko pravi, zdaj si predstavljajte, kako težko je delati, če na zven tisti, ki pridejo neko funkcijo, ne pomagajo, da bi občina prosperirala, ampak jo zavirajo. A župan je prepričan, da bo zdaj do oktobra vse steklo, da se bodo lahko lotili nadaljnjih korakov za dom za starostnike. Zdravstveni dom dr. Adolfa Drolca Maribor in nakupovalno središče Europark sta konec tedna organizirala cepljenje za vse zainteresirane obiskovalce štajerskega nakupovalnega središča. Cepljenje je potekalo v nadstropju Europarka minuli vikend. Ker je bil odziv ogromen, bodo s cepljenjem nadaljevali. V nakupovalnem središču Europark je minuli konec tedna potekalo cepljenje. Občani so izkazali velik interes, odzvala se je množica ljudi. Zaradi tega so bili primorani cepljenje podaljšali tudi popoldanske ure. Bežimo za res pozitivne rezultate in nekako si želimo, da bi se to nadaljevalo, da bi čim prej dosegli tisto zaželeno precepljenost naših občanov. V preteklem tednu smo na območju Maribora beležili 45% precepljenost. Ta se je ta teden dvignila nad 50%. Glede na dinamiko cepljenja v tem tednu, ko smo v začetku cepili po cirka 250 ljudi s prvim odmerkom, nato pa v sredo, četrtek, petek in tudi danes, torej krepko smo presegli to številko na čez 700 vsak dan, torej lahko nekako bomo v ponedeljek, torek zabeležili rezultat več kot 50% precepljenost občanov mesta Maribor in okolice. Napoveduje, da bi se lahko, ukolikor bo odziv še naprej takšen, v roku 14 dni precepljenost dvignila kar nad 60%. Ljudje imajo kar veliko vprašanj, mogoče tudi zato včasih gre malo bolj počasi, ampak ko jim razložimo, damo ene informacije, da, z nami je tukaj zdravnik, ki tudi z njimi vsakim govori posebej, tako da, ko dobijo vse te dodatne informacije, moram reči, da se za to tudi hitro odločijo. Večina jih je izbrala cepivo Johnson in Pfizer. V tem trenutku prednjačita Johnson pa Pfizer, ampak mogoče celo predvsem tiste, mogoče tiste, ki so pri nas živijo, pa so doma, pri nas delajo, so pa v bistvu iz drugih držav, se pa odločajo predvsem za Johnsona. Razlogi, zakaj so se odločili za cepljenje, so najrazličnejši. Zato, da se ne bi širil virus, pa za svoje zdravje. Zašto je sobota?
Preko tedna nemamo cajta. Ker imam pač oktobra eno operacijo, en operativni poseg, zato sem se odločila, da moram iti se cepiti, ker imam pol tudi prednosti za operativni poseg. Videla smo na Facebooku. Kako to, da se niste že prej odločila? Zdaj smo se zaradi morja. Zaradi morja smo se zdaj odločila. To pa zaradi študijskega leta, ker predlagajo, da bojo PCT pogoje, smo se odločila, da se nama rabila testirati in se rajši cepimo. Ste bili že naprej odločeni, da se boste cepili ali je mogoče na vas vplivalo to, da bo za avgustu torej testiranje plačljivo? Se me zdi vse naokoli, no. Pa tudi se me zdi ta socialni družbeni vidik. Se me zdi vedno večji pritisk, da je vedno so se naredile dve skupine, ena in druga in je nek tudi, in posebej da je politični vidik tudi ta, ne. Jaz sem že cepljena, moji se še ni, pa gremo na dopust. Zato. Ste zdaj uspeli še moža prepričati? Ja, se je sam odločil. Torej, razlog je prehajanje meja? Ja, nekaj takega. Da se malo sprostimo živce pa vse vkup. Zagarantirano nekako čim večje število cepilnih mest, tako z našimi mobilnimi timi, z mobilnim cepilnim avtobusom, kot tukaj v nakupovalnem središču in seveda pa tudi v zdravstvenem domu na naši lokaciji cepilne ambulante. Cepljenje v Evroparku se bo tako glede na zainteresiranost nadaljevalo v prihodnjih dneh in tednih. Vse informacije bomo redno objavljali na lokalec.si in mbreport.si. Zdaj pa tudi otroci iz vrtca v Lovrencu na Pohorju vedo, kakšna je slovenska olimpijska bakla, ki so jo pred dnevi ponesli tudi po Lovrencu na Pohorju. Oni so bili namreč prvi, ki so jo dobili v roke in tekli z njo. Sicer pa je bila bakla tudi na motorju in na koncu v varnih rokah gasilcev. Otroci iz Lovrenškega vrtca so bili veseli, ko so prevzeli baklo. Z njo so tekli vse do naslednje postaje teka. In bili so tako vznemirjeni, da so na koncu simpatično ugotavljali, kakšna je bakla pravzaprav bila. Kdo je imel v roki baklo od vas? Ste vsi imeli? Ja. Ja? Kak je bakla težka? Ne. Ja. Ne. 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 Do kam ste šli? Do ceste. Ne. Pa kam še? Pa nazaj potem? Ja. Pa kaj je bilo zdaj? Kak je bilo težko teč? Ne! Po lučka je bila, samo ni bil ogen. Samo lučka. Lučka je bila. Pa leseno je bilo spodaj? Ne. Ja. Kako je bilo? Šešna je zgledala? Kakšna je bila zgledala? Je bila črna, rjava? Kdo mi bo povedal? Rjava. Ne rjava, oranžna. Oranžna je bila, ne? Lučko je imela notri, se še kdo kaj spomni? Po opravljenem teku so baklo predali naprej motoristoma, ki sta jo varno, a vseeno zanimivo prevzela in jo popeljala naprej. In tako je šla bakla iz rok v roke marsikaterega posameznika. Nosila jo je tudi mala karateistka. Ja, sem že bila na fulvelko tekmovanjih, pa sem ful veliko mest ostojila, pa veliko medalje imam, pa pokalo. Na sprejemu pa so bili tudi gasilci iz prostovoljnega gasilskega društva Lovrenc na Pohorju, ki se sicer zdaj udeležijo tudi gasilskih olimpijskih iger. In kaj bi bilo, če bi bili na pravih? Fune vsega, kar bi lahko dosegli. Ne? Jaz sem, da tudi v gasilstvu se prireja gasilske olimpijade in mislim, da je Slovenija z gasilstvi ena izmed močnejših v tej disciplini oziroma v tem in tudi mi se preko tega urimo in strmimo k temu, da bi bili čim boljši, seveda vse vadimo glede tega, da bi bili na požari čim bolj uspešni. Baklo je prevzel tudi lovrenški župan Marko Rakovnik. Tili tega na način, da začenjajo najmlajši, predajajo potem starejšim, vključila so se vsa društva, ki so bila trenutno seveda zaradi dopusta na razpolago, tako da pripravili smo en lep dogodek, v bistvu smo zelo počaščeni, da se je olimpijska bakla ustavila tudi v Lovrencu, neka spodbuda mladim, ki konec konca se vzgajajo skozi šport, a ne, tako da lep dogodek. Sicer pa bodo imeli Lovrenčani na olimpijskih igrah tudi svojega domačina. Andrej Rauh je namreč tehnični vodja košarkarske reprezentance. Slovenska odbojkarja na mivki Rok Možič in Rok Bračko sta v Izmirju osvojila naslov evropskih prvakov do 20 let.
V Selnici ob Dravi so ima na domačem igrišču za odbojko na Mivki pripravili sprejem. Prvaka pa sta nam zaupala, kako je bilo na prvenstvu in kakšne imata cilje. Odlična odbojkarja na Mivki Rok Možič in Rok Bračko sta se vrnila na domača tla oziroma domačo Mivko. Sojmenjaka pravita, da se je ves trud splačal, Možič pa še to. Veliko tekem že v ligi, potem še Liga narodov, na koncu evo zdaj tukaj z zlato medaljo okoli vratu. Mogoče se, jaz mislim, da še celo ne zavedam, kaj smo dejansko dosegla biti najboljša v Evropi v svoji kategoriji. Ni kar tako, zmagala smo vseh 7 tekem, ki smo igrala. Pokazala smo, da smo, to meni najboljša, ne samo v dvoranski odbojki, tudi v odbojki na Mivki. In res sem vesel, da se je na koncu vse skupaj tako poklopilo, sezona v dvorani in ta turnir, tako da lahko rečem, da zdaj pa zaslužene počitnice. Ob tem pa pravi, da še sam ne ve, kako sta uspela zdržati do konca. Za odločujočo tekmo pravzaprav omenja tekmo z Nemcema, za katero meni, da je bilo to finale pred finalom. Še sam ne vem, pred tekmo z Nemci ni bilo lahko, bilo je prejšnjo tekmo 35 stopinj, vroča Mivka, fej, to meni veter in mislim, da je bilo samo ena tekma vmes prosto, tako da ko smo prišli na igrišče, so bile kar malo težke noge, ampak potem, ko se je vse skup začelo, smo vedela, da bo ta tekma verjetno odločala, Nemca sta bila tudi ena izmed favoritov, tako kot mi dva, da ne bo lahko, ampak da če bomo pokazala svojo najboljšo igro in se zbrala, jo lahko premagama in sem na koncu res zelo vesel, da se je vse skup tako pokloplo, pa lahko rečemo, da je to bilo mogoče tudi finale pred finalom. Da pa je to res daleč najboljša lovorika zdaj zanj, pa meni drugi Rok, ki odgovarja, da sta imela manj časa za skupno pripravo, da sta prišla na prvenstvo z manjkom uigranosti, ki pa sta jo hitro nadoknadila. Da, pač nekateri, ki igrajo celo leto, bič volje, mi dva pa mogoče en teden pred evropskim prvenstvom, je to kar, smo bila kar v nervozi, ko smo odhajala tja, ampak smo se poznala, vedela smo, kdo kaj naredi ob kakšnih situacijah. Zdaj smo v bistvu odraščala na teh igriščih. No. In smo imela tudi nekaj prednosti pred ostalimi. In kdaj sta pravzaprav začela realno razmišljati o tem, da res lahko postane ta evropska prvaka? V bistvu se to že od začetka. Smo bila nekako prepričana. Vedela smo, da smo ena izmed boljših ekip. Čeprav z manj treningi, ampak fizično verjetno najboljše pripravljena. Zato smo imela kar dosti možnosti za to. Ta Rok je sicer nekoliko mlajši od prvega Roka, tako da lahko še cilja na naslednjo prvenstvo. In tako pravi. Še cilj igrati 18. evropsko prvenstvo. Rok je že prestar. Pa tudi odhaja na profesionalno pot. Tako da za letos bo verjetno to z Rokom, bomo pa iskali še naprej partnerje, neke z realnimi možnosti za še kakšno medaljo. In prepričani smo, da bosta imela oba Roka nove medalje zagotovo kmalu spet v rokah. Kljub županu NSI se je nedavno mudil v obisku Sveti Trojici v Slovenskih Goricah pri županu Davidu Klobasi. Na delovnem sestanku ter sproščeni predstavitvi občine v ogledu samostana in izmenjavi izkušenj se je pridružil tudi minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec. Minister Jernej Vrtovec je izpostavil, da so taka srečanja z župani pomembna in da je pomembno tudi, da gre sam na teren. Seveda, zaradi tega, ker če želimo imeti skladen regionalni razvoj, decentralizacijo Slovenije, potem je prav, da minister za infrastrukturo gre na teren med župane, ne glede na to, z katerih strank prihajajo, to kot pač župane moje matične stranke in tega sem še posebej vesel. Veste, da zagotavljanje primarne infrastrukture je ključnega pomena, da ljudje ostajajo na podeželju. Torej, če bomo imeli dobre ceste, dobre cestne povezave, kolesarke in tako naprej, potem bo ljudje ostajali na podeželju, razvijal se bo turizem in možnost dodatnega razvoja gospodarstva. In danes želim tudi županom Nove Slovenije, vse Slovenije prisluhniti, kaj jih teži, kje so problemi in tam, kamor so problemi, imamo te težave seveda na ministrstvu in na direkciji pač odpravili. Verjamem pač, da to zmoremo, denarja v proračunu za ceste, kolesarke in ostalo infrastrukturo je dovolj, moramo pa seveda pametno to razporediti. Slovenija je in podeželje je pač res zelo lepo in ga moramo razvijati, da bo ljudje na podeželju tudi potem ostajali.
Župan občine Žiri in državni sekretar na ministrstvu za obrambo Janez Žakelj je tudi predsednik kluba županov NSI. Dejal je, da je osnovni namen kluba županov povezovanje in pomoč. Ja, osnovni namen našega kluba je gotovo združevanje in pomoč članom. Zdaj naš, se pravi, klub NSI županov šteje že 25 članov in članic, smo zelo veseli tudi za nove člane. Osnovni namen je, da skupaj s svojimi izkušnjami pomagamo eden drugemu, spoznavamo različne prakse in ta današnji v Sveti Trojici je sploh ta drugi, še bolj prijetni druženje, neformalni pogovori in tako imamo med seboj člane župane, ki so vse mandate bili župani in tudi nekatere, recimo prav David je najmlajši župan, mu vedno rečemo, vidimo pa, da ima veliko za pokazati, veliko energije in smo veseli tega in se učimo eden od drugega. Gostitelj srečanja županov pa je zadovoljstvom razkazal znamenitosti občine. Kolegi župani se pogosto srečujemo na raznoraznih sestankih, kjer ponavadi zmanjka tistega operativnega nekega iz prakse pogovora. In prav zaradi tega je bistveno predlog naše občine, danes gostimo ta neformalni sestanek, kjer jim predstavimo ostalim županom, predvsem na katerih področjih delamo mi v tem letu oziroma v tem mandatu. Obenem pa računamo na to, da bomo kasneje v kleti dansko predebatirali še o odprtih projektih, o tem, kje občine med sabo lahko sodelujejo. Ogromno projektov vsaka občina postavlja po svoje in mislim, da je odlično, če lahko nekaj dobre prakse delimo en z drugim. Vsi skupaj pa so, kot rečeno, predstavili tudi ministru glavne teme podeželja in svojih občin, pri katerih lahko ministrstvo za infrastrukturo priskoči na pomoč. Na osnovni šoli Selnica ob Dravi imajo že vrsto let olimpijske igre, na katere povabijo tudi učence drugih šol. Minule dni pa so prav pred vhodom osnovne šole imeli sprejem za slovensko olimpijsko baklo, na katerega so prišli tudi športniki in športnice iz vse občine. V Selnici ob Dravi imajo pravzaprav svoje olimpijske igre že dlje časa. Ne, ni šala, na osnovni šoli jih namreč pripravljajo. To je na naši šoli že tradicija in sicer od leta 1996 že to prirejamo, vsaka 4 leta, takrat, ko so prave poletne olimpijske igre, torej leto že sedmič. Vedno imamo en tak odbor, ki vse pripravi, seveda je kar precej priprav, imamo prav tako olimpijski teden, uradno z otvoritvijo, potem zaključkom, vmes športne igre, tudi te spremljevalne dejavnosti. Letos pripravljamo kviz o olimpijskih igrah, fotografski natečaj na temo športa, pa še marsikaj drugega. Tako da povabimo tudi sosednje šole, ostale šole, letos bomo v okviru UNESCO projekta to speljali, pa upam, da bomo lahko povabili našo pobrateno šolo iz Novega Sada, če nam bo uspelo, iz Avstrije, iz Lučan, pa verjetno še koga. In tako so za slovensko olimpijsko baklo pripravili tudi sprejem, na katerem so bili tudi športniki iz Selnice. Tudi Pija Leticija, ki že dlje časa trenira karate in pravi, da aktivni športnik res prilagodi življenje treningom. Ja, je spremenilo življenje, ne vem, imaš več kondicije pa vsega, na drugače gledaš na svet. Tole danes prireditev pa verjetno tudi nekaj je to, da je olimpijska bakla res v vsaki slovenski občini. Ja, seveda. Da je slovenska olimpijska bakla bila tudi v Selnici, je vesel tudi Štefan Robič iz maratonskega društva Robič. To mi zelo dost pomeni, evo, sem dvo, kar kuri kožo, jaz sem tudi spremljal Dušana Mravleta, ki je šel čez Selnico, ki je eden največjih ultramaratoncov. Spremljal sem tudi tega, ko bomo reče močvička, plavalca, sem tudi jaz tule v Rušah podelil košarco pa tole, ne, in meni šport mi dost pomeni. Jaz zdaj sicer ne tekmujem več toliko aktivno, delam več za sebe, delam pa z mladino, pa delam z starejšimi. Tudi dosta sem v Ljubljani, delam tudi v Ljubljani z starejšimi. Šport mi je vsak dan. Zjutraj, ko se zbudim, prvo kavo skuham, kavo dam na mizo, grem teč, pa kavo spijem, ko prijem nazaj. Alja, ki trenira odbojko v športnem društvu Turbina, so s tekmovalkami pa je prišla v prvo B odbojkarsko ligo, letos so bile brez poraza, ima tudi športne olimpijske sanje. Ja, čim večji uspeh je pri odbojki, tudi mogoče kdaj na olimpijske, nikoli ne veš.
tako da, ja. Pa misliš, da se bo treba še zelo potruditi za to, recimo, kdo uspe priti na olimpijske igre? Je to tisti, ki ima recimo ob trudu še nekaj sreče ali je res tisto trud, vztrajnost, delo, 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 delo? Ja, v bistvu je verjetno tudi nekaj sreče, ampak večinoma pač trdo delo pa predano svojemu športu, da res prideš na olimpijske igre. Tudi selniška županja je poudarila, da v Selnici podpirajo šport. Tako, tudi v občini Selnica ob Dravi smo se pridružili akciji, da sprejmemo slovensko baklo. Skupaj s Forumom za šport in vsemi društvi smo zorganizirali to prireditev, seveda v sodelovanju tudi s šolo, in smo bili res ponosni, da smo lahko tekli del te poti, jo spremljali, se z njo fotografirali in s tem izkazali ne samo vso podporo športnikom, ampak tudi, da je v nas športni duh, vztrajnost, jeklena volja, sanje in pa tudi sodelovanje. In s sodelovanjem, trudom in vztrajnostjo bodo Selničani dosegli še kak odličen športni uspeh. Toliko za nas oddaja občinski informator. Sveže novice najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.